Hej, dobrodošli v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Mesec je naokoli in spet je čas za hribe. Tokrat sem za svojo destinacijo zbral potoški stol, ki se nahaja v tem grebenu med Golico in med Stolom. Od parkirišča nadaljujemo proti vodnemu zajetju in dobro uhojen kolovoz že skor, no, se hitro spremeni v tako stezo, ki je pa sicer dobro vidna in jo težko zgrešimo. No. Po dobro razglednega travnika se pot postavil malo bolj po konc, malo bolj strma. Ampak imaš pa vmes klopco, da se lahko malo spočiješ. Po približno eni uri nas pot pripelje do bivaka na Belščici. To nam nakazuje, da smo nekje na pol poti, oziroma označeno je 1 uro pa 15 minut do sem in 1 uro od tukaj še do vrha. Od bivaka gremo 30 metrov naprej, zavijemo desno in sledimo tejle stezici. Nekje 50 metrov do prve markacije in potem smo na označeni markirani poti. Evo, za lažjo predstavo, tukaj smo prišli gor. Tukaj je bivak in tukaj smo zavili ostro desno in po tej stezi nadaljujemo naprej proti vrhu. Nadaljujemo po poti in pred nami se že odpre pogled na sam vrh. Če zavijemo levo, pridemo na Vajnež, mi pa zavijemo v desno, nas pot pelje proti vrhu, potoški stol. Evo, na vrhu nas čaka tale križ. Jaz se pa danes na vrhu ne bom preveč dolgo zadržal, ker piha in ni najbolj prijeten. Spijem en tale smuti za energijo in gas nazaj v dolino. Znači pa kljub lepi napovedi, vidim, da se tamle delajo eni nevihtni oblaki. To so hribi in je treba biti vedno malo pazljiv in spremljati, kaj se dogaja z vremenom, da lahko prav čas pobegnemo v dolino, če nas kaj preseneti. To je to za danes. Jaz sem zdaj prišel do avta. Seveda zgledam cel suh, ampak vmes sem bil čist premočen. Moram pa reči, da tale hribitova oblačila se res v liter sušijo. Se vidimo v naslednjem mesecu, živajte pa se vidimo kje v hribih. Čau!